Število okusnih vegetarijanskih jedi v pomurski kulinariki je neizmerno. Zeljne krpice ostajajo izredno priljubljena jed zaradi svoje preprostosti. Počasno praženje zelja in čebule ustvari svojevrsten okus, ki rahlo spominja na karamelo. Ko k temu primešamo še kuhane domače jajčne krpice, je užitek popoln. Sestavine za 6 oseb. 1 srednje velika glava zelja, 2 čebuli, 1 velika žlica sladkorja, 1,5 decilitra vode ali voda po potrebi, kumina, sol, grobo mleti poper, 4 žlice sončničnega olja in 500 gramov domačih jajčnih krpic. Zelje narežemo na lističe. Čebulo sesekljamo in jo na vroči maščobi zlato opražimo. Med praženjem dodamo sladkor. Dodamo zelje in skupaj na hitro opražimo. Nato pokrito dušimo. Ko zelje postane nekoliko mehko, ga potresemo s kumino, premešamo ter pokritega dušimo. Po potrebi zalivamo. Solimo in popramo z grobo mletim poprom. Skuhamo krpice v slanem kropu in jih ocejene umešamo v dušeno zelje, ter vse skupaj postrežemo.